Podjetje Porsche Interauto predstavlja največjo avtomobilsko maloprodajno verigo v Sloveniji. Je tudi voznik znamke Porsche. Svojo prisotnostjo na 5 lokacijah skrbi za kakovostno prodajo znamk koncerna Volkswagen in servisne storitve. V središču naše dejavnosti smo ljudje, zato je naša strategija usmerjena v spodbujanje dobrih medsebojnih odnosov, spoštljive in odprte komunikacije ter osebni in strokovni razvoj vsakega posameznika. Že v otroštvu sem sanjala o hitrosti in eleganci, ki jih ponujajo naši avtomobili. Danes pa je to moj vsakdan. Razvoj potencijalov je v našem podjetju zagotovo največja prednost. Sam sem začel kot študent, danes pa skupaj z odlično ekipo sooblikujemo najnovejše marketinške trende. Pri nas cenimo strokovnost. Zato hodim na izobraževanja, usposabljanja in certificiranja, prav tako pa imam zagotovljeno delo z najsodobnejšo programsko opremo. Smo kot velika družina, imamo super odnose, ki jih dodatno krepimo ob piknikih, skupnih zabavah, športnih aktivnostih. Skratka, super se imamo. Naš cilj je, da omogočimo zaposlenim, da razvijejo svoj potencial in oživijo svoje sanje. Želimo, da vsak sodelavec v službo pride in iz nje odide z nasmehom. Ste pripravljeni, da se z nami zapeljete do vrhunske kariere?